Stara sem 49 let, zadnje čase vas aktivno spremljam na YouTube kanalu in razmišljam o prijavi na spletno delavnico. Kroničnih zdravstvenih težav nimam. Imam pa težave z dihanjem v smislu, da ne morem počasi in globoko vdihniti. Zrak lahko zadržim le nekaj sekund. Ob vdihu sploh ne čutim zraka v sebi. Kot otrok sem imela oslovski kašelj. Pred 20 leti sem doživela travmo, ko smo se prevrnili s čolnom v globoki vodi in sem za nekaj sekund ostala pod čolnom. Pred 10 leti so na rutinskem pregledu ugotovili, da imam majhna pljuča in kalcinacijo v pljučih. Sicer sem drobna in nimam težav s hojo v gore. Zanima me, ali mi metoda AEQ lahko pomaga in na kakšen način, ter kaj so vzroki pri nastali situaciji. V bistvu tukaj vam najbolj pomaga kombiniranje pristopa AEQ dihanja in AEQ odnosov. Zaradi tega, ker je takšno stanje, ki ga opisujete, je običajno stanje pri ljudeh, ki niso smeli v bistvu razviti polnega potenciala, ki niso smeli biti to, kar so, biti spontani, avtentični in ki se niso smeli postaviti za sebe. Na tak način se zaradi tega pritiska ali pa vpliva ali pa zahtev okolice pride najpogosteje do blokade vdiha, se pravi, da oseba ne sme ali ne more, ker ne sme globoko vdihniti in se zavedati svojega potenciala, ki ga imamo najvišjega takrat, kadar imamo polna pljuča zraka, zaradi tega, ker imamo takrat največ možnosti spremeniti kemično energijo, ki jo dobimo skozi hrano in jo imamo v krvi, v življenjsko energijo skozi Krebsov cikel, se pravi, zato potrebujemo pa primerno razmerje kisika in ogljikovega dioksida v tkivih. In zdaj, če oseba ne more globoko vdihniti, se pravi, da ne more razširiti prsnega koša, da ne more potisniti trebušno prepono, da ne more dvigniti mišičen tonus v trebušni preponi in hkrati sprostiti tonus v trebušni mišici, kar je potrebno za globoko dih, ne more do konca odpreti, do konca razširiti prsten koš, predvsem zaradi te funkcije, ker ima trebušna prepona funkcijo, da ko gre dol proti medenici, rine na ven spodnji bočen del prstnega koša in s tem v bistvu omogoči kvalitetno odpiranje spodnje tretjine pljuč. In v spodnji tretjini pljuč je pa v bistvu polovica vseh pljučnih mišičkov in polovica vse krvi, ki jo imamo v pljučih. In zdaj, če hočemo imeti učinkovito produkcijo življenjske energije, ki nam spet potem da potencialno energijo, ki nam da možnost imeti primerno kinetično energijo, s katero potem vplivamo na tisto, kar nas moti, ovira, ogroža in omejuje, potem taka oseba je močna in je sposobna se postaviti zase, sposobna opozoriti zase, sposobna zahtevati primerno vrednost, primeren pomen v določenem okolju in v bistvu po domače, ko jo čevelj žuli, ni tiho. Se pravi, ko nekaj ni v redu, ko je nekaj moti, ovira, ogroža ali omejuje dovolj dolgo in dovolj močno se oglasi in uporabi agresivna čustva v obliki jeze, besa ali protesta. Seveda lahko tudi, odvisno od situacije, uporabi ljubezen in veselje, da s temi čustvi uredi tisto, kar ni v redu, ali doseže tisto, kar želi, in takrat v bistvu učinkovito uporabi vdihnjeno energijo, vdihnen zrak, ki omogoča, lahko rečemo celo, jo navdihne, da gre urejevati tisto, kar je potrebno urejevati. Seveda obratna situacija pa nastane, kadar to ni dovoljeno, ali ne sme ali ne more, ker bi s tem na različne načine ker bi na ta način sprožila različne reakcije v okolju, ki bi bile zanjo negativne, se pravi okolje ali starši, ponovadi tukaj mama ki ima največji odpor
seveda običajno upravičen do agresivnega vedenja. Tista, ki na otrokovo agresivno vedenje, naj si bo jokanje ali nekako sitnarjenje, cendranje, živciranje, teženje, koliko teh izrazov je obilo, na tako vedenje otroka odreagira negativno, se pravi z odporom, z obsojanjem, z kaznovanjem, s krivdo, z užaljenostjo, z ignoriranjem, in seveda otrok ugotovi relativno hitro, sploh ker je to v njegovem interesu, ker je v celoti odvisen od ljubeče povezave z mamo, da ni dobro, da ima poln potencial, ni dobro, da lahko na polno vdihne, ker ima potem lahko preveč življenjske energije, preveč potencialne energije in preveč kinetične energije za čustveno zrelost in stanje v okolici. In seveda tukaj pride do zmanjševanja volumna vdiha, kar pomeni pride do večanja zakrčenosti mišic, ki jih drugače uporabljamo za pomoč ki omogoča izdih. To so predvsem trebušna mišica, ki v bistvu se stisne, ko hočemo izdihniti, zato da pomaga, da vsebina trebušne votline porine gor trebušno prepono in s tem zmanjša pljuča, prsen koš stisne skupaj in zrak porine ven skozi usta ali nos. Potem imate pa še sekundarne dihalne mišice, ki so predvsem mišice, ki obkrožajo prsen koš, in medrebrne mišice, ki se skrčijo in s to krčitvijo v bistvu ustvarijo občutek, da ne moreš vdihniti, kot da ima oseba v bistvu, če tako lahko drugače razložim, zaradi take reakcije okolja in strahu pred nepotrebnimi, neprijetnimi ali nevarnimi odzivi okolice na njihovo spontano, avtentično in upravičeno uporabo agresivnih čustev, še posebej v otroštvu, si otrok sam naredi najprej akuten steznik, se pravi akutno poveča zakrčenost teh mišic in ne more vdihniti, potem pa ko vidi, da tako vedenje, da ta adaptacija dihanja in mišične zakrčenosti pozitivno vpliva na njegovo sprejetost ali pa zmanjša njegovo nesprejetost v tem okolju, se pa taka mišična zakrčenost hitro spremeni v kronično in potem se izgubi sposobnost močnega vdiha oziroma se navadi, da pač ne more močno vdihniti, ali pa ima na bolj močen ali pa bolj globok vdih, tudi po njegovih standardih se njegov podzavesten živčen sistem odzove negativno, zato da začuti močno tesnobo, odpor oziroma dobi iz telesa občutek, da to pa ne delati, ker to ni dobro. Čeprav je lahko ta oseba zdaj že 10, 20, 30, 40 let starejša in niti približno ni več otrok in bi morala znati na polno vdihniti, začutiti, da podpira samo sebe in se postaviti zase ali pa za druge. In z AEQ dihanjem, še posebej, če boste delali z učitelji AEQ dihanja druge stopnje ali pa z učitelji, ki kombinirajo AEQ dihanje in AEQ odnose, boste se naučili, zakaj tako dihanje, tako kot sem zdaj že tudi razložil, in potem šli v kombinacijo učenja, da razumete, na kakšen način čustva in potlačena zadržana čustva in občutki, ki zahtevajo kronične mišične zakrčenosti, vplivajo na vaše dihanje in kako to vaše dihanje potem vpliva na vaše vedenje in kako vaše vedenje potem seveda določa, kakšno imate življenje. In čeprav pišete, da kroničnih zdravstvenih težav nimate, jih v bistvu imate, samo na drugačen način, ker ravno ta pasivnost in nesposobnost, nezmožnost, da bi razvili poln potencial, dobili poln glas, močen glas, takrat, ko ga je treba uporabiti, vas v bistvu drži v stanju zombija po AEQ klasifikaciji, in taka oseba ima relativno malo energije in potem tudi v bistvu ne opazi, da ima neke probleme,
ker za njih niti nima podlage. Hkrati je pa tudi na veliko področjih v življenju nepotrebno, nemočna. Tako da vsekakor vam priporočam udeležbo za take stvari so najboljš spletni programi, kjer se uči AIQ dihanje pa AIQ odnose. Zdaj naslednjega, ki ga imam jaz, bo 20. maja, ki bo vezan na proučevanje ali pa razlago in učenje potrebnih pristopov, kako zmanjšati izgorelost in kronično utrujenost ali pa preprečiti. In en od načinov, da oseba se drži v kronični utrujenosti ali pa da se vede, kot da je izgorela, je tudi ta, da ne more na polno vdihniti oziroma da dobi alergično reakcijo na poln vdih, kar jo drži v tem, da enostavno se vede kot oseba, ki je nemočna in se s to nemočjo, se na to nemoč toliko navadila, da jo pač sprejme oziroma niti ne opazi več, razen občasno jo še dodatno zmoti. Na tem programu bom učil vse potrebno, da razumete taka stanja in tudi primerne AIQ vaje, pa dihalne vaje, pa dihalne protokole, s katerim boste lahko bolj razumeli, kakšna je vloga vdiha in izdiha in na kakšen način lahko potem postopoma zavestno spremenite tako vedenje in s tem spremenite tudi postopoma vzorec kronične zakrčenosti, kar pomeni, da se začnejo prsni koš odpirati. Pljuča postanejo večja, močnejša, prenesete alergičen odziv telesa na to, da začnete bolj globoko dihati ali pa močneje vdihniti, ker je lahko dostikrat tudi močen, ampak ker ga razumete, veste, zakaj se gre in to date čez, potem se pa v bistvu dihanje bistveno spremeni in se tudi kalcinacije v pljučih začne manjšati, ker tudi namen kalcinacije pljuč je, da zmanjšajo učinkovitost pljuč. Zaradi tega, ker po zakonu časa starejša, ko je oseba, bolj ko je zrela, bolj ko je izkušena, bolj bi morala znati učinkovito uporabljati agresijo in agresivno vedenje in urejati tisto, kar ni v redu, ter postavljati stvari na pravo mesto in jih imeti urejene. In zdaj, če tega ne počne, zaradi takih ali drugačnih razlogov, je pritisk časa, da bi taka postala vedno večji in potem mora v telesu ustvarjati vedno večje probleme ali pa ovire, da se njeno vedenje ne spremeni in da se v bistvu praktično vede enako kot v mladosti ali pa celo v otroštvu na določenih področjih.